zaradi tega, ker na hiter, učinkovit in instanten način lahko rešuje uporabnikove težave ob odlični uporabniški izkušnji. Chat, klepet, ne, je ljudem kot takim v naravi, konc koncev že od SMS-a naprej si tipkamo in klepetamo, ne, in pogovorne aplikacije so v vzponu oziroma najbolj pogosto uporabljene aplikacije med vsemi in zato je pač izjemna priložnost za znamke, da bojo to izkoristili oziroma postale del teh pogovorov in konverzacij znotraj pogovornih aplikacij.